Bi prosil vse, ki poslušate, seveda razen gosta, da izklopite mikrofone, da se bo boljše slišalo. Današnji večer bo razdeljen nekako na dva dela. V prvem delu bo pogovor, sledil bo kratek čas za vprašanja, na to pa nam bo gospod naš nocojšnji gost, gospod Martin Golob, tudi eno božično misel. Ja, zdaj so poslali drug naslov, sem dobila. Še enkrat zahvaljujem našemu gostu, da je z nami, obema voditeljima, ki so sprejeli povabilo, da oblikujete današnji večer. Čakaj, da grem nazaj. In predajam besedo. Da grem ven. Samo trenutek, ki ima nekdo odprt mikrofon, če lahko zaprejo vsi. Tako. Dobro večer tudi od naju. Na kratko bom predstavil gosta in razložil potek večera. Najprej, kot je rekel Julijan, bo govor o COVID-u oziroma kako smo doživljali in kako še doživljamo letošnjo izredno stanje. Potem pa bomo prepustili besedo poslušalcem za morebitna vprašanja. In na koncu pa bo sklenil večer gospod Golob z božično mislijo. Za tiste, ki ste na Zoomu, lahko v čatu napišete, da želite poseči. Če pa gledate srečanje na Facebooku ali YouTubeu, lahko napišete vprašanje kar med komentarje. Med nami je mladi duhovnik Martin Golob, župnijski upravitelj župnije svetega Mihaela v Grosupljah. Doma je iz Šmartnega, pri Litiji, iz številne kmečke družine. Duhovnik je postal leta 2013. ko mu je ljubljanski nadškof monsignor Anton Stres v ljubljanski stolnici podelil zakrament mašniškega posvečenja. Najprej je bil kaplan v Zagorju ob Savi in na Vrhniki, potem 4 leta v Bohinju, leto se... Prosim, leto se... 5 let. Ja. Leto se avgusta pa prevzel župnijo v Grosupljah. Da ga ne bom tako nadolgo in uradno predstavljal, saj gre za pogovor, ga bom direktno vprašal, najprej pove kaj o sebi. In sicer tisti, ki vam sledimo, vemo, da niste da ste razmišljal tudi o drugih poklicih, ne, kot so kmet, novinar, filozof. Kako je prišlo do te odločitve? Vse vas prav lepo na začetku pozdravljam. Tudi jaz sem mečkem kriv, da se je zadeva mečkem zamujala, ker sem imel takoj v bolstvu še eno stvar. No, zdaj pa sem prav vesel, da se lahko podružim z vami. Tako lepo mi je slišati nareče, ki ga govorite. No, vse bistvene zadeve in nekako kronološko ste že povedali, kdo sem. Se pravi, sem duhovnik, župnik, Martin Golob. Veliko stvari me v življenju zanima, zelo rad živim, rad odkrivam nove zadeve, predvsem pa rad oznanjam Boga, Jezusa, v katerega verjamem in ga želim nekako ponesti množicam. Ko je bilo vprašanje, kako sem prišel do poklica, duhovniškega poklica, veste, ta poklic je najprej izmoljen. Za mene vem, da so mnogi molili. Zelo rad izpostavim dve osebi. Ena je že oba sta sicer že pokojna. Ena je bila radovnica Vida Peterlin. Zelo dobra prijateljica moje mami. Ko sem se rodil, me je že malo v porodnišnici, me je vzela v naročje. Reka, za tega fanta pa jaz molila. Mislim, da 2 leti po mojem rojstvu je ona zbolela za multiplex sklerozo, zelo hudo obliko. In prepričan sem, da je svojo bolezen in trpljenje darovala tudi za mene. Drugi pa je bil en Vinko Klemenc, duhovni pomočnik v Šmartnem pri Litiji. Starejši gospod, rahlo gluh, ker imel eno poškodbo glave. No in tudi v eni priliki mislim, da sem bil v 6. razredu, ker sem bil v šol mekam bolj žleht pa navihan. In sem se bal je domov z opominom, sem šel k njemu in sem ga prosil, če bi molil zame. In sem ga že zdaj ga slišam, kako je rekel,
bom molil, se je prav smejal. Meni se sicer ni zdaj smešen, zdaj mi je smešen. Vsekakor pa tudi drugi, moji stari starši in tako. Od mehanga smo kot cela družina vedno sodelovali z domačo župnijo. Nič pretirano, ampak glihem prav. Vedno sem ministriral, pravzaprav zbog nisem nikoli nehal, ker sem, se pravi, ko sem postal ministrant, sem potem od ministrantstva nadaljeval samo še v bogoslovju. Duhovniški poklic sem se odločil tudi zato, ker sem imel v domači župniji ga zelo fajn duhovnika, župnika Marjana Lamprata, ki je bil kasneje tudi moj navmašnji pridigar, ki je bil tak normalen možakar, rad se je pohecal, čas je malo ponorčval, čas je malo pomislil, da je bilo to meni zelo všeč. Drugač bi res bil zelo hiter lahko kmet, ampak na kmetah mi je manjkal delo z ljudmi. A veste, s kravami je zelo lušten delati, ni pa takšen izziv, kot delati z ljudmi. Z ljudmi, delo z ljudmi mi pa več veselja prinaša in, in nekako bolj polno, izzivalno in doživljaš vse sorte z njimi. Zdaj sem duhovnik 7 let, rekel mirno, srečno posvečena, ne? Če zakon si reče srečno poročena, jaz sem srečno posvečen in sem Bogu hvaležen, da smem to biti. Za nami, da gremo tako v živo današnjega srečanja, za nami je kar posebno leto, čudno, kočljivo in to na vseh področjih, tudi na virskem. Maše so trenutno ukinili, virniki se niso več družili ob nedeljah, zmanjkalo je srečanje z duhovnikom. Kako ste doživljali to stanje in kako pa virniki so se obrnili do vas, so ste začutili, da imajo potrebo po mašnem bogoslužju, srečanju, kako je bilo v bistvu vzdušje? Zdaj, ta čas je poseben. Za marsikoga tudi zelo težek, ampak mislim, da je ta čas tudi zelo milosten. Tudi v tem času je Bog močno prisoten. Je ugasnil mikrofon. Ne slišimo. Ne sliši niti on nas. Da se je financiranje dnevnika od leta 2011 povečalo od 300 tisoč na 900 tisoč evrov. Danes pojasnjuje SSO je stanje časopisa dobro z dobički v letih financa. Zato se sprašujejo, ali je v času pandemije dobitno, da se podpre nov prispevek za primorski dnevnik, ki bi omogočil tisti dnevnika v celotno barva oziroma, ali ste za tem predlogom še kaj drugega. Tako ugotavljajo, da je tiskarska društva Edigraf kupila nov stroj, ki omogoča barvno izdajo tiskov. Ok, se slišimo. Nikor ne slišimo. Halo? Pa, povedi, ne treba vas slišite? Ja, jaz vas slišim. Jaz vas slišim, samo mes je nekdo prižgal mikrofon. Zato. Zdaj nas slišite, nas in slišite? Ja, slišite. Ja, zdaj se slišimo. Oprostite, nismo, tudi drugi verjetno vas niso slišali več. Nisem pa vstal. Jaz vas nisem slišal od začetka, zareč po pravici. Aha, se pravi, ja. Vi ste samo od odgovora na vaše vprašanje ni došli. Ne, ste zginili. Joj, skupričujem. Sploh ne vem, kaj se izgodil, ker jaz sem se nič štratil, mislim, nič nisem premikal. To je tehnologija, problemi s tehnologijo. Tehnologija je več in vse strani. Tako bi vas prosil, če, ja. Če lahko ponovite. No, takoj, ki se, jaz mislim, da na naš čas letošnji, 2020,
mislim, da je tudi zelo milosten čas. To ni čas samo groze ali pa drugačnega načina življenja, ampak mislim, da tudi v tem času nas Bog pravzaprav na poseben način vodi, usmerja, predvsem pa vzgaja in uči. In tudi v teh časih je Bog zelo blizu nam, na drugačen način, kot smo bili vajeni. Mislim, da je to tudi en čas, ko se mogoče ne stare strukture malo spreminjajo, pa ne, da bomo zdaj neki napredni ratelj, ampak nas vzgaja, uči nas, kako dragoceno je pravzaprav občestvo, ki ga doživljamo v živi navzočnosti pri sveti maši. Kot duhovnik res, da nisem mogel biti na tak način blizu ljudem, se pravi biti v nekih osebnih stikih, en del poletja ja, takrat so pri nas kar odprli lepo stvari. Zdaj, recimo od sredi marca pa do prve polovice maja smo bili itak tudi zaprti, pa zdaj od sred oktobra pa vse do zdaj, ko je vedno, še vedno razglašena epidemija, se pa nekako, recimo jaz prenašam svete maše po Facebooku in še po dveh televizijskih kanalih, televiziji T2 pa Golica TV, in je ogromen, zelo lep odziv na udeležbo svete maše. Recimo danes večer, ko sem imel sveto mašo ob 19, jih je bilo na mojem Facebook profilu, mislim, da okrog 1600, na televiziji T2 pa 1900 naenkrat priklopljenih aparatov. S tem spoznavam, da ljudje pravzaprav iščejo Božjo besedo, da bi jih opogumila. Božja beseda tudi preko interneta deluje. Vsi vemo, da to ni isto kot obisk svete maše v cerkvi, je pa pomoč v teh časih. In ljudje mi ogromno pišejo, tukaj imam recimo samo od danes imam tukaj recimo pošto, in potem imam še pošto na elektronski pošti in na Facebooku, ki povedo svoje stiske, svoje težave, svoje prošnje in zahvale. Marsikdo se tudi zahvaljuje za uslišene prošnje, tako da težko rečem, da nisem, recimo, da nismo duhovniki blizu ljudem, smo blizu ljudem, vendar na drugačen način. V času epidemije sem tudi redno hodil obiskovat v dom starejših občanov, tudi v tiste najbolj rdeče cone, kjer so bili covidni bolniki, da sem jih nekako, srečujem se z ljudmi v pogrebih, teh ni malo, recimo zelo v tem obdobju, in se srečujem s svojci, tako da jih lahko tudi olažim. Ne nazadnje pa ves čas spodbujam mojim faranom, tukaj tudi na lokalnem radiju, ki imamo pač en radio Grosuplje, Zeleni val se imenuje, pravzaprav pokriva velik del srednje Slovenije. Tam jih vsak dan nagovarjam z nagovori, s podbudami, prošnjami in premišljanjem Božje besede. Tist, ki želi, lahko pride kjerkoli del dneva po sveto obhajilo, tako da z gospodom Kaplanom dnevno razdeliva preko 30 svetih obhajil, kar je približno vikend toliko, kot je bilo med tednom včasih ljudi pri maši, ob nedeljah pa tudi preko 150 svetih obhajil na nedeljo. Tako da ljudje, pri nas imamo možnost, da ljudje lahko pridejo v cerkev, posameznik oziroma ena družina in prejmejo sveto obhajilo. Tudi kar nekaj zakramenta svete spovedi, zakramenta svetega bolniškega maziljenja, edino opravljati sveto mašo z ljudstvom, tega pa recimo res ne morem v vsej tisti veličini, kot sem prej. Epidemija nas vabi ponovnemu razmisleku, kaj mi pomeni sveta Evharistija in kaj mi pomeni občestvo. Mislim, da bo epidemija marsikaj tudi izčistila in skristalizirala. Marsikomu bo povečala hrepenenje po Božjem, marsikom pa bo tudi recimo žal, z ga bom pa izgubil. Samo sekundo, ker me nekaj sem popraskal.
Se opravičujem, rabo sem me kupac, ker mi je začela ta žlih na krimi ven spušča, veste. Tako da, kar se tiče epidemije, bi nekak tako, no, rekel. Verjetno je prizadela bolj starejše, kaj mislite? Ja, veste, pa tudi mlajši se srečujejo s tiskami. A veste, starejši z osamljenostjo, strahom, pri mlajši popažem depresijo. Pa isto strah, negotovost, strah pred prihodnostjo. Ljudem zelo manjka druženje. Dan sem se pogovarjal s tukajšnjim županom. Je tudi sam rekel, da ta stiska je zdaj prisotna, ta duhovna, duševna stiska. Materialna mogoče še ne toliko izrazito, ampak bolj ta, a ne, ljudje smo zdaj že res neki časa v nekako omejenem gibanju, v omejenih dejavnostih in je kar velik izziv. Vsak dan recimo pri prošah in pri mašah prosim za osamljene, pa ne samo, da jim bi Bog stal ob strani, ampak da bi jim tudi mi znali stati ob strani. Redno tudi spodbujam, naj se ne smilimo samemu sebi v smislu, joj, sam sem, ben me namara, ampak vsak lahko zavrti telefonsko številko in koga pokliče. To je še vedno dovoljeno, tako, mečkano moramo biti kreativni, kar pač zlufta pač ne pade, in se moramo še malo znajdeti. Drugač pa mislim, da je v tem smislu, smo kar vsi v istem kotlu in je kar za vse tak izziv, ne samo za starejše, ne samo za rizične skupine, ampak tudi za mlajše, za družine, pa ne nazadnje tudi za otroke, ko slišim, da jim ni nič kaj dosti prijetno preko Zooma imeti šolo. Če že smo pri druženju in pri praznikih, tudi Velika noč je bila letos okrnjena in prav tako bo tudi Božič. Pri nas imamo srečo, ker bodo maše dovoljene, čeprav z upoštevanjem vseh predpisov, v Sloveniji pa tega ne bo. Ob takih praznikih pa ljudje čutijo še več potrebe po duhovnosti. Je tudi ta letos veliki izziv za vernike, ne? Ja, je. Je veliki izziv. Bo drugače, čeprav trenutno slišim, da bodo možne svete maše z ljudstvom, vendar zopet, ena oseba oziroma ena družina na 30 kvadratnih metrov, se pravi konkretno za mojo cerkev svetega Mihaela v Grosupljem, to pomeni 15 ljudi. Faranov ali pa nedeljnikov imam pa v moji župniji okrog 1200. Kako to nekako razporediti, kako to speljati, ne vem. Je izziv. Seveda smo vsi vajeni, da nekako za Božič greš k maši. Božič je tak topu praznik. Rečemo, da je tudi praznik družine, ker se tako družina zbere med sebi, a ne skupaj. To je praznik, ko vlada in tako posebno čarobno vzdušje. In jaz mislim, da kljub vsemu, da bo letošnji Božič ali zelo, zelo lep, ker ne bo dodatnih balastov, mi smo si znali tudi umetno ustvarjati Božič, znali smo, ne vem, 3 tedne prej postavljati drevo, pa vse ukrancati, pa na mnoge stvari nakupati, pa ne vem, kaj še vse. Pozabili smo pa recimo na božično 9-dnevnico, pa smo imeli pa še zaradi topoga občutka, smo šli še malo k maš, pa si mislil, zdaj sem pa vse naredil, pa pri maši bilo lepo, pa fajn sem se počutil. Pa je bilo nekako tako, lušten. Zdaj, v pravem pomenu Božič
je pravzaprav rojstni dan Jezusa Kristusa. In takrat, ko se je Jezus rodil, ni bilo nič podobno nekemu balastu ali pa neki romantičnosti ali pa neki ne vem kako lepi stvari, ampak več je bilo to neki drugega, je bilo to neka skromnost. Prvi, ki so prišli do Jezusa in ki so ga spoznali, so bili najbolj ubogi, ponižni, zapuščeni, pastiri. Tam, ki so bili ljudje polni, ki so imeli polne hiše, niso sprejeli Jožefa in Marije. Vprašanje, katera hiša bi danes sprejela Jožefa in Marijo, nosečo z Bogom, če bi šli po našem mestu in odprite nam vrata srca. Tako da, res, da ne bomo mogli doživljati, kot smo bili vajeni prejšnja leta. Ampak, če pomislimo v samo bistvo praznika, v samo bistvo Božiča, lahko hitro odkrijemo, da sploh ni treba velik, ampak samo to, da ti želiš, da bi Bog se rodil v tvojem srcu. Pravzaprav je to je ta pravi bistvo, ta pravi smisel in ta prava srčika Božiča. Vse ostalo smo potem kasneje zraven dodajali. Jezus se želi roditi v tvojem srcu, on trka na tvoja vrata, želi ti prinesti miru, želi ti prinesti veselja, poguma, ki ga vsi rabimo v teh časih, upanja. Včasih smo mislili, to mi lahko samo tako malo doživimo, ampak leto sem pa uči, da neč je treba dosti, samo vrata Bogu odpri. Me tukaj prihaja na misel glede svetih maš. Kolikrat smo se znašali tudi s tem, da smo kritizirali svete maše, pa duhovnike, kakšen dolg čas, pa oni so tam spredaj, pa te so fušali, pa ne vem kaj še vse, ne. To je enkrat en oče tako doma kritiziral enega župnika, pa je bilo vse narobe prmaš, pa kdo je zehal, pa kdo ni zehal, pa kako se je nališpal, pa kako se una ni nališpala, kakorkoli. Pa je pa sin rekel, ampak anti, za tistih 50 centov, ki so pa v pusto dala, se je bilo pa kar v redu predstava. Tako malo za šalo, malo za res. Hočem povedati, da še vedno lahko doživimo Božič. In čeprav na drugačen način. Bojim se, da bo letošnji Božič za marsikoga pa tudi zelo težek. Glih zaradi tega, kar je v nas, da za lepe trenutke, za lepe praznike, za taka lepa vzdušja, ko imaš tudi spomine iz otroštva, tako kot imam jaz spomine iz otroštva, ko sem se imel za svete večere najlepše na svetu in ko smo Božič doma z družino tako lepo vedno praznovali, tako je lepo vedno dišali in nekaj takem miru. In če tega potem naenkrat ni, je lahko za nekoga res težko. Molim za te ljudi, spodbujam jih, lejte, tudi jaz sem za Božič sam oziroma delam, nisem s svojo družino, namenoma se od tega grem stran, da sem čim več lahko z vami, da smo lahko si v tem enaki in podobni. Moja izkušnja je tudi to, no, da za Božič, ali pa za svet večer, sem vedno tudi kakšnega sprejel, a veste, tako, enkrat je prišel en gospod, ki se mu je doma razdirala družina, pa je prišel za svet večer jokat v župnišče. Ali pa eno leto sta dva mlada prišla, sta rekla, nimamo kam jet, a sva lahko prvi župnik, pa smo pa skup malo blagoslavljali. To je prostor, ko lahko delaš čudeže na drugačen način. Čudeži niso samo v tem, da te vse fajn. Čudež je v tem, da ti koga usrečaš. In tudi to je lahko Božič. Še vedno lahko prejmemo duhovno obhajilo, se pravi, hrepeniš po tem, da bi Bog prišel v tvoje srce. Hvala.
ker govorimo o zaprtju, ne? Kaj pa mladi zakonci? Če se mladi par poroči, naj bi bila oba prepričana, da se dobro poznata, a mogoče ni vedno tako. Namreč pari so navajeni imeti tudi ločene obveznosti, ne samo skupne, kot so na primer delo, društveno ali prijateljsko življenje. V trenutku pa so se znašli tudi za več mesecev zaprti med štirimi stenami. V takih primerov, ko pride do nesporazumov, je verjetno še več letos. Vi ste poročili več mladih parov, ste poznali koga mogoče, ki je imel kakšen tak podoben primer? Imate kakšen nasvet, ko so zakonci v težavah? Ja, eno in drugo srečujem. Res sem imel že ogromno porok, teh ni bilo malo. Tudi ogromno porok sem imel v drugih župnijah. Včas, ko sem bil še kaplan, sem imel več časa, sem lahko več okoli skakal in sem lahko več jim obljubil. Samo letos mislim, da sem imel od avgusta pa nekak do začetka oktobra 13 porok. Samo tukaj od avgusta in ne, skoraj so bile sobote tudi po dve poroki naenkrat. A veste, kaj slišim? Ja, slišim različne zgodbe. Prva stvar, ki mi pride na misel, ki je en otrok rekel, tako sem vesel, ker so gostine zaprte, a ti je končno zvečer doma. Kruta realnost, ampak tako, s takim optimizmom je to rekel. Možak je rekel, končno sem spoznal svojo ženo. Res zaradi mnogih, zaradi aktivnosti življenja, hitrega življenja, zaradi ogromno dela, so pač mnogi zakonci postali, rekel, grdo rečeno, cimri, pač skup so preživeli večer, utrujeni, manj utrujeni, prespali zjutri pa, tudi kako so se ulovili, čez vikend, kakor so bili skupaj. Mnogi imajo mečkano stiske, jaz molim, da bi se znali pogovarjati, da se na novo spoznavajo, da se na novo zaljubijo. Zdaj čist konkretno zaradi korone še nisem zasledil, da bi bila zdaj glih, a ne, ločitev. Srečujem pa se z velikimi ločitvami in ločitve me tudi mene vedno kar malo prizadanejo. Ne zato, ker bi želel koga obsojati, Bog ne da je obsojati. Najprej imam vedno pred očmi otroke. Otroc so tisti, ki tukaj le najkrajšo samco potegnejo. Ne nazadnje dve osebi, ki sta si drug drugemu rekla, ljubim te, tvoj bom in čez noč postaneta tujca in se ne poznata in se ne slišta več. To je bolečina, to je zelo težko, to je nekaj, kar ti zdrobi pol srca. Tako da tudi za razdrte družine moramo nujno moliti. Jaz večkrat tudi takole javno rečem, da molim za otroke razdrtih družin in da tudi, če se ti je družina razdrla, to ne pomeni, da nisi več del naše cerkve in to ne pomeni, da ne smeš več prideti k maš in to ne pomeni, da si v življenju zgubil. To ne pomeni, da te Bog nima več rad. To neče pomeni. Naložil si se pa pač en križ, s katerim moraš živeti in iti naprej. Drugega ni. Tisti, ki pa se odločajo, pa ki imajo stisko ali pa krizo v zakonu, ali pa krizo v odnosih, a ne? In pa svetujem, daj bodite potrpežljivi, spoznajte v svoji ženi ali pa v svoji punci tisto srce, v katero so se zaljubile. Ne? Jaz sem prepričan, da obstaja pot nazaj in da dokler čovk diha, ima upanje, da lahko marsikaj reši. Nikoli ne bom verjel nekomu, ki bo rekel, ni mogoče, da se karkoli reši. Vedno je mogoče, ampak če se hoče.
Tako da nekatere družine mi pa pravijo, da so se pa v tem času zelo povezali in so se znova najdel, znova zaljubili in so zelo srečni. Nekateri so tudi zelo hvaležni temu času, ker so končno lahko malo zadihali drug z drugim. In so šele spoznali, koliko imajo lepo družino, koliko imajo fejs otroke. Tako da imamo ene in druge zgodbe. Jaz mladim fantom zmeraj rečem, zbirajte se punco takšno, ki ima lep glas, ker je treba večino časa poslušati. In mislim, da je v družini glih to najbolj pomembno. Poslušanje. Ne gre vedno lahko, tudi prepir mora biti, tudi kakšno kreganje, tudi daj moraš glas povdzigan, ampak zvečer naj bo pa vedno odpuščanje. Prez doma nismo nikoljši skregan spad. Tudi, ko smo se mi kdaj skregali med sabo, zmeraj je mami rekla, ne gremo spat, dokler se ne pobotamo, dokler si ne damo roke. In isto sta tudi ati pa mami počela. Ona dva sta še zmeri skrb spat, zmer sta se odpustila, zmer sta zvečer skupaj še sama dva v postni molila. To je nekako tudi rešil, pa ima ni bilo vedno lahko. Ati veš čas delal, no se mami glih tako veš čas delala, veš čas sta bila skrb. Se nam, da se, če se hoče, mislim pa, da je tukaj le molitev tista, ki zelo, zelo povezuje družino. In je tukaj le, tudi jaz mojim veroučencem in staršem veroučencem, zdaj, ki ne moramo imeti veruka, sem jih večkrat spomnil, obujajte domačo družinsko katehezo. Starši, se imate toliko vere, da lahko svojim otrokom ti svoj delček vere pokažete in poveste. To pa že veste v Jezusu in v Bogu, da v te otroku na svoj priprost način povedali, kdo je Bog in kdo je Jezus in kdo je Devica Marija. Mislim, tukaj le, to je čisto osnovno šolsko in starši nobene filozofije glede vere. Na preprost način posredujte otrokom vero. Jaz ne moram biti tam zdraven, vi jim dejte na lep način. In so rekli mnogi, da so potem tudi glih zaradi epidemije, pa ka nam morajo k veruk, pa ka nam morajo k maš, so pa obudili družinsko molitev. Za zvečer ali pa zjutraj skrb, cela družina zmolijo. Glih, včer sem slišal, ko sem dal po Facebooku nalogo, da naj se za roko primejo okrog adventnega venčka, naj zmolijo. Mi je pisala ena mami, župnika, veste, prvič v življenju smo kot cela družina skrb molili. Naša najstnica se je malo smehljala, ampak ko je videla atja in mamico, da molita, je pa tudi ona molila. Tako da, to je recimo zelo pametna reč. In sploh tam, kjer je v družini stiska, kjer je nerazumevanje, kjer je loputanje z vrati ali pa zapiranje pred drug drugim, nekaj skušajte, da bi pa vsaj molil skrb. Mislim, molitev in hrana družino vedno povezuje. Se pravi, skupni obed, večerja, kosilo, zajtrk in skupna molitev, to neko družbo rešuje. Tako svetujem, tako največkrat tudi pravim novoporočencem, pa vedno jim povem njihovo poročno za obljubo. A poročeni še znate svojo poročno za obljubo? Če lahko jo z vam obnovim. Večkrat si obnovite, pa drug mu povejte, kaj ste obljubili pri poroki. A ne? In zdaj, če uporabim, ne vem, ime Janez pa Metka, ne? Jaz, Janez, sprejmem tebe, Metka, za svojo ženo in ti obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, bolezni in zdravje, da te bom ljubil in spoštoval vse dni življenja. To poved lahko cel življenje meditiraš. In da ne bo samo enkrat zvenela lepo v cerkvi, ne zveni vsak dan v vaši hiši. Hvala za zelo lepe misli. Hvala. Vidite v tem letu sploh kaj pozitivnega, mogoče to tudi, da smo se lahko utrdili na osebni ravni in tudi duhovni mogoče? Jaz vidim v tem letu ogromno pozitivnega. Res, da se nam je sesul en sistem, ki smo ga bili navajeni, ampak do prav, da mora biti ravno tako, kot smo bili navajeni. Človek je itak prilagodljivo biti in se lahko navadi tudi na druge zadeve.
Zdaj, če izpostavim par stvari, ki so pozitivne za nas kot človeka in tako naprej, bi bilo najprej to. Odkar se je začela epidemija, se v Sloveniji neč več ne govori o evtanaziji. Vsi smo postali zelo skrbni do naših starejših. In vsi smo začeli razmišljati, kako lepo in dragoceno je, da imamo še svoje stare starše in kako pravzaprav mi mladi rabimo stare in kako stari, starejši ljudje rabijo nas mlade. Druga stvar, začel se je govoriti o smrti. Epidemija nam dnevno prinese tok in tok smrti. To je žalostna plat, ampak smrt je tudi del življenja. Jaz, ko sem se rodil, sem začel že umirati. In mnogokrat je bila tema smrti toliko odrinjena pod tabu teme, kot nekaj, kar ne obstaja. In začeli smo se zavedati tudi svoje minljivosti. Se mi zdi, da je to dobra vzgoja tudi za človeštvo kot tako, da nismo vsemogočni. Človek je mejhan, neka nevidna stvar nas je spravila na kolena in nismo bogovi na zemlji. Vnašali smo se kot Babilonci, zdaj se nam pa stolp sesuva. In to je zdrav za nas. Je boleče, se nobena vzgoja ni lahka. Tudi meni ni lahko v tem smislu, ampak če gledam širše, a ne, in ko opažam te zadeve, te pa stisne. Zdaj sem bil tukaj na Žalah, Žale je glavno in osrednjo pokopališče Ljubljan, tam je tudi krematori. Mi možakarji pravijo toliko trup in tega še niso nikoli imeli. Naslednja pozitivna stvar je ta, da marsičem so se začeli tudi zavedati, da Bog deluje na mnoge načine in na mnoge kanale. Jaz imam recimo v tem obdobju veliko več dela, že s tem, ko se mi ljudje na mnoge tere načine tudi odpirajo, jih na svoj način spoznavam in jih na en poseben način tudi povezujem. Bog povezuje, Bog tukaj deluje. Začeli smo se zavedati tudi tega, a ne veste, kolikrat smo znali mi reči, nimam časa. Tukaj v Sloveniji smo znali to, kot reči, ej, nimam časa, imam to za narediti, imam uno za narediti. Mislim, če bo kdo po epidemiji še vedno govoril, da zaradi dela nima časa, da bi obiskal stare starše, prijatelja, soseda, potem pa tudi ne vem, a ne. Zdaj bi vsi bili radi skupaj, pa ne moramo biti, ko bo pa epidemije konc, upam, da bomo znali reči, imam čas za tebe. Mogoče nas ta epidemija tudi uči k spoštovanju zdravstvenega osebja. Koliko smo se znali pritožvati v čakalnicah, če zdravnike, pa uno, pa kjer smo tretjega, ker smo eno uro dlje sedeli v čakalnici. Danes jih vsi zelo cenimo, ker vidimo, koliko delajo, da tudi zgorevajo. In gledam te angele v zdravstvenem osebju, s kakšno ljubeznijo pristopajo do bolnikov. Ta čas je tudi tak čas odgovornosti, ki nas uči, nisem sam, paziti moram na bližnjega. Hitro smo kakšnega slišali, sej, če se bom jaz okužil, sej mi ne bo nič. Ampak ni problem, če se sam ti okužiš. Večji problem je, če ti koga okužiš. In tudi k tej odgovornosti, a ne, nisem sam in nujno rabim bližnjega in tudi odgovoren sem za svoje dejanja. Tako da, a ne, niso jih te pozitivne stvari v smislu, da nam bo zdaj kaj lažji, so pa pozitivne stvari v smislu, kaj nam epidemija tudi novega odpre, nek nov pogled, neko drugo širino in tudi ne nazadnje nam kaže nek, mislim, da boljši smisel našemu bivanju. Se mi zdi, da pred epidemijo smo znali tako hteti in toliko smo bili utrujeni od dogajanj, toliko smo bili utrujeni od nekih eventov in dogodkov
tega je bilo nešteto, nešteto. Zdaj, kar naenkrat tega ni, nam pa pravzaprav Bog tudi potem uči. Lej, eno je potrebno. Bodi s svojimi bližnjimi. Tisto skromno in boš videl, kako boš tudi lepo bolj v miru življenje preživel. Tako, no, to bi bil nekako moj pogled na vse pozitivno, ki je ta epidemija prinesla. Mogoče še tole, med prvim in drugim valom, ko je bilo vmes prostitev, sem recimo jaz osebno spoznal ogromno ljudi v živo, ki so prišli k meni ali k maš ali na obisk in so se pri meni srečali. In to mi je bilo tudi zelo dragoceno. A ne? Kot veste, prenašam sveta maše po Facebooku, gleda jih pravzaprav ljudje iz celega sveta, iz Avstralije, Amerike, se mi javljajo Slovenci od vse povsod, Argentine, Kanade, Švice, Albanije, pač po Slovenci imaš povsod. A ne? In se z njimi pravzaprav tudi na tak način, v živo sem se srečeval, tako da jaz tudi komaj čakam, da bo konec epidemije, da sem lahko zopet srečal z ljudmi takimi drugačnimi. Prej ste omenjal tehnologijo, tudi zdaj na koncu, ne, da ste imel maše po streamingu. Letos je igrala kar pomembno vlogo. Ne. Lahko kar rečemo, da veljate za zelo popularnega duhovnika, tudi zato, ker ste zelo aktivni na socialnih omrežjih, predvsem s svojimi vlogi. Kako je prišlo do te zamisli? Število ogledov priča, da je ta način komuniciranja učinkovit. Jaz, da sem začel vlogati, je to bilo čisto spontano. Aleteja.si, upam, da poznate, to je največji spletni katoliški portal, podprt v Sloveniji je podprt strani založbe Družina. Aleteja tudi deluje v Italiji, Poljskem, mislim, da v 6 različnih državah, ampak jo imamo tudi v Sloveniji svojo, v Italiji je tudi svojo, no, tako. In oni so me spodbujali, dej, postem za nas kakšen vlog in jaz se izposnamem en vlog, či sem tak, mi grede. In je požel pač, je bil kar naenkrat zelo gledano. Potem so me pa še zelo radi popicali razni novinarji, tako da sem sodeloval na mnogih oddajah, intervjujih, kar velik prispevkov je ratalo, tako na radiju, televiziji, kot v časopisih. Mislim, da okrog 110 intervjujo v dobrih 2 letih in drugih dogodkov, no. S tem je nekak rasla prepoznavnost. Vedno sem se odzival na te zadeve, veste zakaj? Škof Volk, ki je bil tukaj v Sloveniji, ki je deloval do leta 1963, rodil se je leta 1900. Velik škof, velik mož, on se je tako prizadeval, da bi beseda o Bogu, o duhovništvu, o kristjanih, da bi se Božja beseda širila tudi po medijih. Takrat so bili taki časi, da je bilo to prepovedano, ampak on se je zato zelo prizadeval, on se je zelo zavedal, kakšno moč ima nek medij in preko medijev pravzaprav beseda o Bogu, kristjanih, o duhovništvu, lahko pride na nekega posameznika, ki ga sicer v cerkev ne boš nikoli spravil. In zaradi tega sem se odločil, da sem na vse te zadeve hodil, vso to zadevo pa ne pripisujem sebi, ampak vse to je vedno, jaz sem prepričan, Bog vodil. Tako kot zela tole srečanje, tako kot zela tole naš pogovor, to vodi Sveti Duh. Jaz nimam občutka, da bi bil jaz dovolj sposoben pa pameten za take zadeve in za nagovarjanje množic. Ne nazadnje, če omenim, prejšnjo nedeljo, sveto mašo, ko prednašam tudi na Golici TV, Golica TV niti ni, ne vem koliko rekel, se je poznana, ni pa isto kot recimo prvi program. Pa mislim, da je bilo 10%
gledanosti v tistem času prav pri sveti maši. To je ogromno, mislim, da okrog 100 tisoč ljudi je bilo recimo nedeljo ob 10 pri svet maš. Ampak hoče, to ne delam jaz, to me Bog vodi. In Bog potem spregovori in nočem biti popularen ali pa nočem biti slaven, Bog ne dej, ker slava je breme. Slava ni, nič ni lepega v slavi, a veste. Od slave se človek ne preživi, če tako po domač povem. Jaz hočem biti župnik. Jaz hočem, pravzaprav tisto moje osnovno poslanstvo je Boga oznanjati in prinašati ljudem besedo upanja. Na svoj način, na tak način, kakor me Bog mene kliče. Tukaj imam za zgled apostola Pavla. Apostol Pavel je itak, če rečem tako, slon med ozanjevalci, ki je šel ko buldežer, kamarkoli je šel, je govoril in ni važen, kje se je pojavil. In ne vem, bil sem v Grči, v Atenah, kako je tam na Areopagu govoril Atencem in na kakšen način, kako je prefinjeno besede uporabljal, kako jih je lepo vodil z govorom od oltarjev do neznanega Boga, v katerem, ki ga pa on pozna. Vse to mi je nekak zgled in navdih, da lahko temu današnjemu svetu na isti način lahko podajaš vero v Bogu. In sodoben Areopag, so siguren mediji, sodoben Areopag je internet, sodoben Areopag pač je Facebook, Instagram, Twitter, pač vse to, socialna omrežja. In mislim, da je prav, da se duhovniki tudi na tem področju pojavljamo, da govorimo o Bogu. Spoznavam, da kadar se strogo držiš oznanila, moja nekak logika je, res želim nagovarjati tiste obrobne. Mene sicer ne bodo, ne vem kako, kukar opažam, me večinoma spremljajo bolj preproste ljudi. Se pravi, ljudje, ki verujejo, ampak se nimajo sebe za ne vem kako pobožen, no, če tako rečem. Nočem tukaj kogarkoli nič, ampak tako imam občutek, večinoma so tisti, ki imajo vse narejen, ki zase pravijo, imajo kar zbirmo obhajilo, ampak mogoče vero so malo na stran dal. In te želim nagovoriti in jih nekak poklicati zraven, da tudi za njih Bog še vedno obstaja. In da tudi, če so se malo oddalili, jih Bog še vedno čaka. In da tudi, če naredijo kakšno stvar paraliziranja, nočem biti v smislu, to lahko delate, to ne smete delati, to morate delati. Ampak samo iz tega, kar jaz živim. Ni vedno vse lahko, ne vem, se pravim, Bog pa vse to nekako obrne. Kot rečeno, ne maram biti pa slaven, ne maram biti popularen, ampak to, kar sem, župnik, preprost kmečki fant, želim, da ljudje tudi vedo, da tudi jaz delam napake, nočem, da me imajo za ne vem koga ali pa karkoli številke ali pa gledano se, če pomeni. Mi pa veliko pomeni, ko reče ljudje, da sem koga nagovoril ali pa da je ob poslušanju kakšne misli, besede, svete maše, ki jo prenašam ali pa vloga, da mu je dal kaj misel, da ga je pomirilo, da se je v tem našel. Največ mi pa pomeni, če se nekdo odloči za krst. Teh je bilo pa tudi že nekaj. Mar si kakšnega odrastega, ali pa tako, da sem kar celo družino krstil. Tudi to se mi je že dogajalo. Ko vidim, ko so se recimo pa konkretno odločili, želimo hoditi za Kristusom. Tako da to je en zanimiv svet, ena zanimiva pot. Mislim, da tudi v Italiji imate nekaj duhovnikov, ki so vlogari. V Ameriki je takih duhovnikov kar nekaj, ki preko socialnih omrežij želijo nagovarjati ljudi in jim tudi zelo lepo gre.
Jaz se samo lahko vam priporočim v molitev, da bi lahko bil še naprej na tak način orodje v Božjih rokah. To se pravi, da ne mislite, da bi lahko postalo to preveč tehnologije nevarno za življenje, da postane preveč virtualno in se oddaljimo od realnosti? Veste kaj, človek bo vedno potreboval objem, bližino, stisk roke, šepet na ušesa, uživo smehljaj pogled v oči. Tega tehnologija ne more dati. Tehnologija ne more dati vonja po človeku, tehnologija ne more dati energije, a ne? Ne moreš se tako začutiti. In jaz mislim, da v tem smislu nas tehnologija ne more kar tako, no, neko osebne stike nadomestiti. Lahko postanemo mečkem bolj empatični, se pravi, da ti hitro postane vse, se je tudi kole dobro, ne? Človek se zelo hitro lahko poleni, ampak se pravim, stiska roke, objema in taki zadev, pa Zoom ali pa Facebook ali pa kjerakoli druga stvar, tega ne more zamenjati. Zdaj, če bi bili vsi skupaj v neki dvorani, kjer bi sedeli, kjer bi bilo vzdušje, veste, kako je to, to je čist drugo. In to je velik minus tehnologije. Tehnologija je hladna. Vse se spletejo neki odnosi, ni pa to tisto, kar lahko človek doživi ob res lepem srečanju drug z drugim. Res je. Hvala. Ja. Čas se počasi izteka nekako. Tako bi prepustil besedo, preden bo gospod Golob dal božično misel, prepustil besedo poslušalcem za morebitna vprašanja. Če so kakšna vprašanja na Facebooku ali YouTubeu, mi bojo sporočili. Drugače, če ste povezani na Zoomu, se lahko kar oglasite. Gleda, da ni nekaj. A se me vsi bolijo. Se tudi zelo izčrpno povedal, tako da. Torej, če ni nobenega posega, bi prosil gospoda Goloba, da skleni današnje predavanje z božično mislijo. Prosim. Najprej še enkrat hvala za povabilo, da sem lahko danes z vami, vsaj na takem način, da sem lahko med vami spregovoril. Hvala za lep program in to je bilo moje prvo tako Zoom srečenje, ki je bilo vse do potankosti že prej pripravljeno in dogovorjeno. Smo imeli še celo sestanek pred tem srečanjem. Tega še nisem doživel, mi je tako pa prav lepo. A na koncu smo pa še vedno zamujali. Na koncu so vedno problemi ja. Še. Ali vse nekaj glede Božiča sem že povedal. Yeah. Mam pa, bi pa želel tole z vami deliti, ki je meni tako simpatično. Jaz sem to mislim, da tudi enkrat pridigo, jaz sem celo en vlog posnel o tem. Ali se, mi bomo letos podobni onemu pastirčku, ki se je Jezus rodil, pa ki je angel pastirja mu znano, da je Bog prišel na svet, so hitro tekli in toliko so pa bili pastiri, sicer kulturni, da so vedeli, da pač nekaj moraš prinesti hiš, pa tudi če greš v štalo, ne moreš praznih rok prideti. A ne? No in en je vzel sir, ta drug je vzel mlek, ta tret je vzel tome liter cvička za Jožefa, da bo mal na zdravu. Ta četrti je pa to kreven, da ni imel čist nič. Zdaj pa oni so že tekli in da ne bo ta zaden, je rekel, neč bom pa jaz sem malo zadi puzel, grem hitro za njimi, da ne bom sam pol prišel. No in pridejo vsi štirje do svete družine in ta prv, da Marija že takole jezuška pestva, ne? In da Mariji sir in Marija še takole sir zagra.
pol pride drug, pa je prinese eno flašo mleka, pa mlek še takole prime. Tret, da še liter cvička, tisto Jožef prime, ampak Marija je hotla vso to hrano v špajzo nest in da vidi tam enega pastirja praznih rok. In da tega Jezuška, dojenčka, temu pastirju roke. Marija gre v špajzo in ta pastirček pestva Jezusa, praznih rok je bil, pa kar Boga je dobil naročje. Se mi zdi, ta zgodba, ki mogoče že povezujete, s čim hočem povedati, nič ne rabimo in nič nam ni treba narediti, da Bog pride. Vse, kar je, je to, da smo prazni vse sebičnosti, da smo prazni in da se mu prepustiš in daš. In Bog prihaja med nas kot dojenček, tudi s tem razlogom, da se ga ja ne bi bal. Bog ne želi, da se ga bojiš. In želi vstopiti v čisto vsako srce. Čisto vsako. Prav nič ne ločuje, nič ne izbira, ampak želi vstopiti v tvoje srce. Tako da praznih rok pred Boga in Bog bo napolnil tvoje roke z mirom, upanjem, pogumom, veseljem, vsem tem, po čemer hrepeniš. Tako bi bila nekako moja zaključna misel. Jaz vam želim en lep večer, pa mirno noč, korajžne dni. Zdaj imamo še nekaj dni do Božiča, duhovno se pripravljajmo na ta dan. Z družino bodite povezani, ki izmolite, pa kaj lepega iz svetega pisma preberite. Jaz računam na to, da bo letošnji Božič eden najlepših Božičev. Hvala. Najlepša hvala res za božično misel in za lep pogovor. Tudi vam želiva blagoslovljene božične praznike in podajava besedo še zopet Julijanu še za zadnji pozdrav. Okay. Ja, najlepša hvala. Bilo je res kakšen v določenih trenutkih prav ganljivo srečanje. In na to, ki mi kriz do se tekla. Ja. No, in mislim, da smo bili kar počaščeni, da ste bili med nami. In vam povem tako podatek, da nas je bilo danes več kot 110 med Zoomom, Facebookom in YouTubeom. Tako da je kar lepa skupina, ki smo skupaj razmišljali, čeprav smo vas poslušali, ampak gotov sem, da so te misli šle tudi v našo notranjost. Jaz bi rekel še tako, da bo to božično sporočilo v času COVID-19 predvajano tudi po Radio Spacijo v slovenski oddaji in sicer jutri, 18. decembra ob 20. uri in na to še na Božič 25. decembra ob isti uri. Spoštovani, vsi, ki ste nas poslušali, najlepša hvala za pozornost, najlepša hvala še enkrat našemu gostu in mu želimo tudi z naše strani od Kulturnega centra Lojze Bratuš, od Kroška Anton Gregorčič in seveda od ekipe Radio Verite, res blagoslovljen Božič, zdravo praznovanje Božiča in lep in uspešen ter še vedno zdrav začetek novega leta. Srečanja pod Lipani se za letos poslavljajo, ampak vrnili se bomo spet januarja. Tako, še enkrat vsem hvala in lep večer. Jaz bi samo še tole, ker se že grič župnik, vam lahko še blagoslov dam, a ne? Ja, najmen blagoslov dam. Pa da vas povabim, še kaj, da se oglasite pri mene, ne?
da ko boste lahko prišli, pa ko bo varno, da se ustavite v Grosuplju, to je 15 minut stran iz Ljubljane. Vam bom pokazal cerkev, pa tudi kaj dobrega postrego, je prav. Jaz se pa priporočam tudi za kakšne vaše darove. Kaj tam v Italiji imate dobra vina, tudi pršuti imate, a ne? Pestanine. A ne, a klobase pa kuline so tudi tam pri vas? Ja. A tudi? Aha, no. No, v glavnem tako, dobrodošli, je prav. Zdaj pa še blagoslov, pa lahko noč. Gospod z vami, molimo, o Bog, ki si z milostjo svetega duha, srca svojih vernih, kolil darove ljubezni. Daj mojim prijateljem, bratom in sestram, ki zanje prosim tvojega usmiljenja, dušo in telesno zdravje, da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznjo vršili. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. In hvala še enkrat za vse. Lep pozdrav pa Bog vas živi. Hvala. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje.